Končno sem na test dobil najmanjšega in obenem tudi najmlajšega med SUV z modro-belim propelerjem na nosu. BMW svoj ugled gradi na tradiciji izredno vodljivih in dobro obdelanih avtomobilov. Preciznost in know-how si Nemci pustijo mastno plačati in če je to upravičeno, se vsekakor splača pogledati do konca. Zunanjost je izdelana precej zadržano, čeprav nekaj stilskih dodatkov nakazuje igrivo naravo, ki voznika čaka za volanom. Če potegnem črto pod prvimi vtisi, bi lahko ocenil, da je X1 pomanjšana verzija večjih bratov, X3 in X5 z nekaj čisto samosvojimi linijami. Da gre za čisto krvnega BMW-ja, je kristalno jasno že z bežnim pregledom notranjosti. Imena uporabljenih materialov res ne zvenijo tako ekstravagantno kot pri večjih bratih, pa tudi obdelani niso tako precizno. Je pa občutek za volanom povsem enak v vseh nemških izdelkih. Varnost na visokem nivoju, prostora je dovolj tako spredaj in zadaj, kot tudi v prtljažniku. Dvolitrski dizelski agregat že poznamo. Vrti se v večini bavarskih izdelkov. Razvija 130 kW, vleče zvezno in odločno, obenem pa je zelo racionalen pri porabi. Če ima voznik mehko nogo, ga lahko spravi tudi na le 6,6 litra porabljene nafte. Tovarniških 5,8 litra pa doseže samo Chuck Norris. Podvozje je trdo, na trenutke tudi pretrdo. Krmiljenje je zelo natančno, zavore pa ne kažejo znako popuščanja. Vse skupaj se je odražal že pregovornem sloganu BMW-ja – užitku v vožnji. Izven cestnih užitkov pač ne nudi, predvsem zaradi velike medosne razdalje in premajhnega odmika od tal. Je X1 torej prestižni mali SUV? Če bi sodili po notranjosti, bi marsikdo rekel ne. Vendar pa BMW-jem veliko bolj godi pohvala na račun njihovih voznih sposobnosti. In tam X1 vsekakor prepriča.